Vou ver se eu vou ver se eu falo. Deneyim ben yoşka sinema. Devet nasıl ya bak. Ne kaçmet olan değil mi? Bir koş kere yaşına povarasti. Osim devet. No. Sed. Sed, ne? Anaist. Kas se ti tako roke tresaju? Uvijek se torte. Hello, Španka tukaj. Zdaj, ko gledate tale video, je moj rojsten dan že mim. In sem študirala, kakšen video bi posnela, nekaj tako čisto na kratko. Prelet preteklega leta. Po čem si bom najbolj zapomnila to preteklo leto? Se mi zdi, da je bilo tako ful velik mejnikov v life, tako na splošno. Same nove stvari so se mi dogajale. Zelo razburkano, v bistvu tudi zelo težko leto. Zdaj, ko bom pač en let starejša, se bom preteklega leta spominjala po tem, da sem v bistvu začela meditirati, ker prej nisem nikoli, ker se mi pač ne da s tem ubadati, ne da se mi delati na sebi, ampak pa sem videla, da enostavno je naša družba tako zgrajena, tak sistem, da moraš poskrbeti za sebe, moraš se spraviti meditirati, moraš se umiriti. Imam jaz čokolado? Čakaj. Čokoljad, ok. Ja, v bistvu, sem se mogla malo ured spraviti, ful sem se materala s faksom, to leto si bom zapomnila kakor mukotrpno leto na faksu, ko sem imela en ful zajeben izpit za narediti, še bolj zajeben od matematike, ko sem jo šla petkrat pisati. Pa mi je ratalo, sem bila ful vesela, izselila sem se iz Rožne doline, končno je bil že cajt. Sem bila tudi ful vesela, ker praktično nisem imela nič cajta se družiti s kolegi, pa tako, no, da sem bila osamljena za knjigami in potem je bilo končno vsega konec, ko sem naredila ta zadnji izpit. Hodila sem menda tudi na EFT, psihoterapija, to je tisto pač takaš po akupresurnih točkah, da mi je zmanjšalo te panične napada, ki so bili res že počasi neobvladljivi. To je pač nastalo zaradi nezdravega načina življenja, vse te sodobne bolezni, depresija, anksioznost. To je vse zaradi tega, ker nismo iskreni do sebe, pa ker nič ne naredimo na sebe. Pol sem se pa konc poletja, že tako proti jeseni, se začela družiti z enim kolegom, ko sem prvo mislila, da je ful super, da so si res blizu in to, ampak pol sem gotovila, da ful to vse skup ni res in sem se mislila, joj, zdaj sem pa zgubila enega ful v redu prijatelja, kaj pa zdaj, ne, pa sem bila tako malo žalostna, pa to, fejst. Pa sem pa ugotovila, da že v štartu to sploh ni bilo ta pravo prijateljstvo in da me je vodil za nos, tako da, ja, vse enkrat prvič. Pač nisem nikoli še imela take podobne izkušnje prav na ta način, da me nekdo prizadane tako res zelo zahrbtno, to se mi še ni nikoli zgodil, tako da to si bom verjetno tudi ful zapomnila. To leto si bom tudi zapomnila potem, da sem ful hudo zbolela, pač po zimi. Nek sem staknila rotavirus in sem v bistvu obležala na tleh kopalnice. Hvala Bogu je to mi, ker ne vem, kdaj sem nazadnje bila tako bolana, pač ne vem. Pred 3 leti, mogoče, ko sem pljučnico staknila. Pa se pa še ni končal, sem pa dobila vnetje, blago vnetje dvanajstnika pri želodcu tle. Verjetno zaradi stresa, verjetno tudi zaradi tistega predhodnega bruhanja pa vse to. Skušala sem na najnižji točki, tako za 9 kil. Zdaj sem se zredila nazaj tako za 2-3 kile. Nisem mogla nič jesti, skus mi je bilo ful slabo, spala sem v posli z kanto za bruhanje, tako no, ful mi ni bilo prijetno, no. Prdela, ono, kuplinska celica, ful tak čuden napihnen trebuh, pa bolečine v žlički, tak ful neznosno je bilo. Na konc sem že imela problem se vstati iz posle, pa tako se gibati,
po stanovanju, ker sem se že res čist tresla, ker sem bila, pač ful sem zgubila mišične mase, zato ker sem skozi bila v pojsli, celo zimo praktično, ja. Potem sem šla pa na gastroskopijo, to je bilo tudi prvič v lajfu, so pač ugotovili, kaj mi je. In zato ni zdravila, ne. Mislim, sam si pomaga in Bog ti bo pomagal, ne. Doktori so mi gledali, kot da sem, ne vem, z Marsa, kako bo s tabo, ne, španka, joj. Ja ne vem, gospa zdravnica, vi ste debeli pa tečni, kaj bo šele z vami. Nežir se mi je rekel, se tako, ne vem, čas se mi zdi, da se delajo bedake iz pacijentov. Potem sem šla pa na internet, kam pa druga. Kupila sem si Aloe Arborescence, tam imam na hodniku še zmer tak visoka roža, do joško mi je. Pa sem tisto pila, pa na sprehode hodila za prebavo, čeprav je bilo ful težko hoditi, ker te vse boli. Ampak ja, pa sem se nekako po moje s temi juhcami pa s to alojo sem se pozdravila, črevesje pa tako, tako da zdaj spet lahko jem čebulo, česen, vse surov, čečem, tako nič mi ni. To leto si bom zapomnila potem, da je bilo tako mentalno in fizično ful naporno za mene. Sem bila tako kar malo na preizkušnji. Pa sem pa v bistvu spoznala nove prijatelje, pa navezala nove stike, kar je bilo ful zanimivo. Pa še zmeraj jih spoznavam. V bistvu sem videla, pa če sem si prej mislila, kakor da ja, drugi imajo več prijateljev, ki jaz, si so boljši od mene, bla bla bla. Zdaj pa vidim, da je glih obratno, da pač ostali sploh nimajo toliko ljudi okoli sebe, kakor jih imam jaz. In sem pač jaz drugim kot neko okno v svet. Tako da pač zdaj skušam ustvariti to družbo, ne, da bom lahko pač vse te prijatelje združila skupaj, da se bomo poznali pa to med sabo. Da, to je tudi zelo zanimivo spoznanje, nove obleke. Po enem letu sem šla spet v šoping, ker pač sem bila tako bolana, da ni bilo nad z mene. Zdaj imam same lepe stvari, tako da jaz sem ful vesela, da lahko hodim normalno, da lahko grem na WC normalno, da se lahko oblečem, da lahko pač delam te normalne življenjske stvari spet. Novi oboževalci, moški, seveda, kak ne rečem. Zatrapanci, kak ne na lepš način rečem. Novim ljudem sem všeč, no, novim tipom, itak. Upam si izraziti svoje mnenje, bolj na glas, kar je tudi nekaj novega. Prej nisem tako na glas govorila o teh stvareh. YouTube kanal sem si naredila, pač to si nikoli ne mislila, da ga bom sploh kdaj naredila. To leto si bom zapomnila tudi potem, da sem si prvič tako zares upala povzdigniti glas, izraziti mnenja, prepričanja in da se ne pustim več drugim, da manipulirajo z mano, sem pač pokazala, da se ne da z mano glih delati kakor s plastelinom. Zdaj v glavnem jaz odločam o tem, kaj lahko delam in kaj ne delam, namesto da mi to diktirajo drugi. Tako da to je res tudi en veliki premik, vsaj v mojem lajfu. Mi zdi, da sem se preizkus pustila drugim. Drugim sem vse verjela, tako da ja. Dobila sem nekaj glasbene opreme, to sem bila tudi ful vesela. Zvočno kartico, monitor za računalnik, ful prav pride. Pa sem še, a ja, tale mini kontroler, čim sem končala s faksom, sem dobila te stvari, ki sem si jih ne vem koliko let želela imeti. Zdaj bojo napeljali elektriko v klet, tako da si bom lahko svoj glasbeni studio naredila v kleti, tako da vse mi gre tako kot po maslu. Uspel mi je narediti en premik v glasbi, prej sem se matrala ne vem koliko let, zdaj pač sem uspela nekako nadaljevati en komad oziroma dva. Ne počutim se več krivo za druge, zato ker so vaša čustva vaša odgovornost in isto vela za mene. Zdaj to ne pomeni, da odriham po ljudeh brez glavo pa to, ampak še zmer se trudim biti boljši človek, kakor sem, delam tako, kakor pač znam.
to je to. Ja, po moje se bom to leto zapomnila tudi po tem, da sem postala malo bolj stroga. Prej sem bila tako najbolj stroga do sebe, pa sem pa za vse ostale prijatelje, za starše, vse sem tako poslušala, ja, oni imajo prav, ne, pa tako. Zdaj sem pa jaz v bistvu mečkar manj postala stroga do sebe, pa sem postala stroga do drugih ljudi, ne vem, ne da se mi več jajcati, tako da sem to malo uravnovesljeno, pač to strogost do sebe in drugih je tako, pač zdaj se mi zdi bolj enakomerno razporejeno, nisem sam do sebe stroga, ampak sem pri sebi mečkar to umirila, pa sem pač to dala tudi na druge, da pač drugi mogoče tudi malo odrastejo okoli mene ali pa kakorkoli. Ja, ne popuščam več pri stvari, za katere vem, da so absolutna resnica, se mi pač ne da več nasrat. Ja, končno sem bolj drastično ukrepala glede moje psihe in sem si rekla, da tako pač jaz ne želim več živeti, da imam problem opravljati svoje biološke potrebe, kakorkoli to, se prehranjevati, spati, karkoli. Sem šla pač psihiatrini po tablete in zdaj je ful lažje. Na začetku je bilo ful težko, no, pač tisti 14 dni, dokler tablete primejo, sem pač en dan mogla iti na urgenco, ker je bilo tako hudo, da ne vem, pač doma je zmanjkalo pomirjeval, sem pač mogla iti na urgenco. Kumi sem se tam premajala, res ono, mami me je držala pod roko, da ne bi skup padla, ampak koliko so pa tableti prijeli, koliko je bilo pa okej. Tako da zdaj ne rabim več 3 ure, da zaspim, lažje jem hrano, nima več toliko strah, upam si iti z bajte ven, upam se družiti z ljudmi malo več. Še zmeri rabim svoj cajt, še zmeri ne morem divjati okoli, ne morem preveč športati, mora biti res ono zmerno, počasi, ker če nemam jaz hiter imajo moje možgani dosti vsega, tako da pač zdaj, ko sem na antidepresivih, je ful lažje, no. Nisem nič tako, da bi bila kaj zadeta ali pa odsotna ali pa otopela, tako kaj eni rečejo. To se zgodi v bistvu pri depresiji ponovat, kakor jaz vem oziroma kakor sem slišala. Pri generalizirani anksioznosti pa ni tako, no, pač. Še zmer sem normalna, še zmer normalno čustvujem, še zmeri sem žalostna, še zmeri sem jezna, vesela. Pač, ne vem, se mi zdijo, pač antidepresivi se mi zdijo fajn zato, ker ne rataš odvisen od njih. In sem rabila eno bolj dolgoročno rešitev. Zato, ker enostavno od teh meditacij, meditacija je samo tako, pač, namen meditacije ni sproščanje, ampak je sprostitev stranski učinek meditacije, ne, in je tako, deluje za kratek čas, ampak jaz sem rabila neko dolgoročno rešitev. Nezdrav način življenja mi je to naredil, no, v bistvu, oziroma sem si naredila, pač, take šole sem si izbrala, tudi občutljiva sem bolj, pa mi pač to ni pasalo. In imela sem ljudi okoli sebe, prijatelje, ki me niso nikoli razumeli, tako da zdaj sem pač zamenjala družbo. Imam ljudi, ki dejansko razumejo, da imam jaz panične napade oziroma sem jih imela in da sem anksiozna in da ne moram početi stvari, ki jih lahko drugi ljudje počnejo. Imam ful probleme s potovanji, še zmeri pač je ful boljš, pridobivam kile, zaspim ko dojenček zvečer, ampak ne morem še toliko stvari početi, no. Pač to je taka zelo trdovratna stvar, ki se jo more zdraviti dlje časa. Upam, da v roku enega leta, da bom že bila na konju. Edini, ka mi gre na živce, je to, da se mi skozi spi mečken. Sicer ni tako grozen, no, ampak ne, se počutim, kot da sem spet v srednji šoli. Takrat se mi je skozi spal. Trenutno uživam življenje, uživam samski stan, svobodo, imam novo lepo postavo, mečkar sem shujšala glih tako pred poletjem, delam vaje doma za lepšo postavo, mišice se mi hitreje poznajo, pač naredim tako par vaj in čez en teden, če 14 dni imam že kar tako mišice.
Začela sem razmišljati o enem svojem biznisu, ne bom povedala še kaj je to, mogoče bom kdaj ali pa tudi ne, ne vem še. V bistvu to me je upeljal foter, prvo mi je bilo tako dolgocajtno, ampak zdaj pa vidim, da mogoče bi se dal, no, mogoče je v tem prihodnost, je taka dost praktična zadeva, ki jo bi vsi rabili, verjetem, v svojemu domu, pač vsi rabimo to higieno, higijenske pripomočke pa tako. Tako da ja, zdaj delamo na tem že v bistvu kar en čas in upam, da bo ratel, no. Bolj sem samozavestna, po moje si bom jaz to preteklo leto zapomnila kot eno tako hudičevo težko leto, ko sem padla res še na eno dno, ampak sem se iz tega dna pobrala in sem videla, da vsa tista moja nemoč, moja sramežljivost, jaz sem bila tukaj sramežljiva in evo me zdaj na YouTubu, se pravi, toliko sem sramežljiva, toliko sem tudi močna v sebi. Ta protivtež, tako da si lahko predstavljate, toliko imate vi problemov, toliko ste vi tudi močni, po moje, no vse, to je moje prepričanje oziroma to, kar sem jaz zdaj pri sebi videla. Definitivno pa ni res, da s tem, ko začneš govoriti resnico, da začneš zgubljati ljudi okoli sebe, to sploh ni res. Jaz sem pridobila veliko ljudi okoli sebe in tiste stare vezi, ki so bile prej, so se še bolj okrepile med prijatelji. To je to, no, ne biti naivni toliko, ne, ne mislim, da boste vse ljudi izgubili okoli sebe, če boste bili takšni, kot ste. To sploh ni res, to je izražanje samozavesti za moje pojme. Tako da nehajte jokcati, obrišite si solzice, vse bo v redu, držite se, fajn bodte, to je to. Hvala za vašo pozornost in lajkite in subscribite, zato kar je obvezno. Čau!